Pozdravljeni vsi! V tej oddaji pa skupaj z vami razmišljam o vse slabši pismenosti, predvsem slabi pismenosti naših otrok in vas obenem pozivam k aktivnemu sodelovanju v seriji oddaj Čarobni svet pisanja z roko. Sem Natalija Resnik, kaligrafinja z bogatimi izkušnjami poučevanja pisanja na roko, kaligrafije, več tisočih odraslih in otrok širom Slovenije in preko spletnih tečajev tudi na nemško govorečem delu Evrope. Kot odgovor na vprašanje, kdo prej potrebuje v tem digitalnem svetu podporo, ali so to starši, ali otroci, ali morda učitelji in vzgojitelji, sem za vse pripravila univerzalno rešitev. Z vami bi želela podeliti res eno izkušnjo dobre prakse, ko poučujem otroke v osnovnih šolah v obliki tehniških dnevov. In otroci resnično zelo radi ustvarjajo. Uporabim takrat tehniko, ki jo bom tudi v seriji oziroma v posameznih oddajah, tehniko pantomime. In takrat zapklenemo jezičke, ključke pospravimo in s tem pritegnemo otrokovo pozornost v eno točko, v en trenutek. In na tak način navežemo stik z otroci in resnično se energija obrne do te mere, da se učiteljice hitro začnejo čuditi, kako se otroci toliko umirijo in res radi ustvarjajo. In to je tisto, kar me je navedlo, da sem pripravila to oddajo. V tej oddaji danes pa bomo govorili o tem, kako je pisanje na roko in vse ročne aktivnosti pomembno zato, ker pomirjajo naš živčni sistem. To bom podprla tudi z strokovnimi informacijami. Predstavila bom kaligrafijo kot orodje digitalnega detoksa in pa seveda predstavila oddajo, ki sem si jo zamislila kot podporo staršem in vsem, ki hitimo v tem današnjem času. Prvi korak je, da sprejmemo, da ročne spretnosti, kot je pisanje na roko, pomirjajo naš živčni sistem. In rešitev se zdi kot na dlani. Odložimo telefone in večkrat primimo v roke pisalo. V svetu, kjer otroci že pri 3 letih znajo podrsavati po zaslonih, je mirna roka in osredotočen prava redkost. Pisanje z roko ni le vaja v lepem pisanju. Uri tudi fino motoriko otroških prstov. Vsaka poteza pomirja in zahteva zbranost v trenutku. Tudi znanstvene raziskave dr. Rajka Rajovica kažejo, da ponavljajoči, počasni gibi z roko, kot so pisanje na roko, kaligrafija, v možganih sprožajo določene možganske funkcije, ki se sicer pri skrolanju ali zlaganju nekih elementov ne razvijajo. Po drugi strani pa neskončno to podrsavanje po telefonu razbija koncentracijo in nas vabi v neke nagonske vedenja. Kaligrafija pa je nekaj povsem drugega. Ni hitra, ni digitalna in prav to je njen čar. Vsaka poteza zahteva pozornost. Vsaka črka uri potrpežljivost in nas razvija naš občutek za lepoto. Kaligrafijo uporabljamo prav zaradi tega za detoks, digitalni detoks, ker nam pomaga
ohranjati fokus v trenutku. Dragi mladi starši in učitelji, ustvarjalci prihodnosti, dovolite sedaj, da vam ob svoji 25. obletnici ustvarjanja jaz darim serijo objav Čarobni svet pisanja z roko in vas podprem na poti od črke A do Ž, da boste vi tudi lahko podprli svoje otroke. Prijavite se na moj YouTube kanal, da vas bo ta spominjal, da se vsako nedeljo dobimo ob osvajanju nove črke in ne le to, urimo možgane. Možgani potrebujejo čas, da dajo roki navodilo. In roka potrebuje priložnost, da se izrazi. In potem srce radostno soustvarja krasno realnost in stvarnost. Ob koncu vsake oddaje si boste lahko prenesli še dodatno darilo. PDF objavo vajenice, moje uncialne črke, učili se bomo namreč uncialo, in na koncu serije boste imeli zbrano celotno besedo. Povezavo najdete nekje spodaj v opisu. Se veselim ustvarjanja ne glede na starost. Dobimo se prihodnjo nedeljo, takrat je namreč že prva oddaja. Link najdete nekje tukaj. Ne pozabite na gumb prijavim se, če pa želite poglobljeno mentorstvo z menoj ali pa pristop do spletnih tečajev, kjer pišemo z peresi in tuši, v slovenskem in nemškem jeziku pa me poiščite na spletni strani. Se vidimo prihodnjič.